Eni imamo radi pekoči in hvala Bogu obstaja ljudje, ki znajo iz tega narediti tole. Matic Vizjak je svojimi izdelki že prepričal Lidlovo žirijo lojtrca domačih. Pa si dejmo mi pogledati, kako je izgledala njegova pot na police. Ej, Matic, kak si ti ratil, tak chili frik? Pa veš, kako je, to jaz imel tako termo, že ko smrko sem se odločil, da tisko ne opekli, ne bom jedo, ne. Pa smo se pa s fotrom odločila, da bomo tako za svoje gušče, ne par flancov čilija posadila, ne. Pa pa se veš, onega leta še pri nas ni bilo glih za dobiti nekih pikantnih omah pa raznih takih pikantnih zadev, ne. Pa pa na začetku narediš malo za sebe, pa malo za sosede, pa malo za kolege, pa se veš, tisko je dobro, vsi čejo imeti, ne. No pa so mi pa kolegi tako počas dali en namik, da so slišali za Lidlovo lojtrco, pa so rekli, naj se prijavim, ne. No evo, pa sem pa rekel, klinc, gledam se, ko pa bi sam šmarje dobro jedli, ne. Tako smo se prijavili na Lidlovo lojtrco, no da smo že pa 3 leta tu. Ful dobro. Če imate tudi vi tako kot Matic izdelek, ki bi ga radi predstavili vsem nam, se hitro prijavite na Lidl.si. In kdo ve, mogoče bojo vaši izdelki še spomladi polnili Lidlove police. Se vete, kaj pravijo? Butično je odlično.